Biotehniška fakulteta je ena od največjih članic Univerze v Ljubljani. V šolskem letu 2021 je na prvo stopnjo upisanih 1798, na drugo 983 in na tretjo 224 študentov. Vse od ustanovitve leta 1947 je fakulteta osrednja nacionalna izobraževalna in raziskovalna inštitucija z področja ved o živi naravi, kot sta biologija in mikrobiologija, ter uporabnih ved o življenju, kot so kmetijstvo, živilstvo, gozdarstvo, lesarstvo, biotehnologija in krajinska arhitektura. Osrednji cilj fakultete je razvoj pedagoške in znanstvene odličnosti ter strokovni napredek vseh področij fakultete. Prav zato ostaja močno povezana z gospodarstvom in prakso. Za praktično delo študentje fakultete razpolagajo z modernimi učilnicami, številnimi visoko specializiranimi laboratoriji, zunanjimi zelenimi površinami, ki se nahajajo v Ljubljani in vse od Maribora do Nove Gorice. Zaposleni na biotehniški fakulteti so tesno vpeti v družbeno okolje. Profesori redno sodelujemo z gospodarstvom in drugimi raziskovalnimi organizacijami pri pripravi akcijskih načrtov, strateško-razvojno-inovacijskih partnerstev, ki definirajo razvojne prioritete slovenske družbe. Fakulteta je močno vpeta v mednarodno okolje, tako v okviru raziskovalno-strokovnih projektov, kot tudi izmenjave študentov v okviru Erasmus+ in drugih programov. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.